Štanaslov je v bistvu, mislim, je bilo velik variant, ne? Ker v osnovi moj delovni naslov, to je tist, ki si ga nekako začneš pisati, pa še ne veš niti kaj bo nastal, pa daš neki naslov za to, da lahko shraniš v Wordu file, ne? Ker ga ne moreš brez naslova. Ne? In je bil v bistvu ta grafit, ki se pojavlja, ne? Kosovo, Republika, Istra, kontinent, to je bil nekak moj naslov. Ne? In celo takrat, ko sem se omenil to recimo tej moji urednici v Beogradu, ki je, s katero so se že pogovarjali, da bo objavila prevod, ne, je rekla, to je super, ne, nje je to tam v Srbiji rekla, ko je videla Kosovo Republika, to bo, to kar pust, ne. Kosovo Republika, Istra, kontinent, to pač, ker je to bil, ampak to je bil 80-ih dejansko grafit in pač ljudje se ga še spomnejo, ne. In, ampak dejansko, ko sem dal pa to brat parim ljudem v Sloveniji, ne, pa v bistvu so rekel, kaj pa je to, mislim, kaj zdaj ta Kosovo Republika, nič jim ni bilo, vse, mislim, sploh mlajši, ne, mogoče starejši bi se še spomnil mlajši, pa ne, ne. In so v bistvu vsi rekli, le, če boš to tak naslov, ljudje ne bodo vedeli, kaj to sploh je. Ne? Že tako si izbral temo, ker ne vemo, bo koga zanimala ali ne, zdaj, če boš še tak naslov, mislim, vse bi bilo škoda, ne, mislim. Tako smo imeli vse živo, ne, malo nam je bilo jasno, da mogoče, ne, bi bilo fajn, da glede na to, da govorimo o Balkanu, dati nekaj z Balkanom, ne, ampak smo ugotovili, da Balkan je že tako naslov vsega, vse je že balkansko, vsod je Balkan, mislim, karkoli balkanski, kjerokoli besedo da zraven je že neki, ne, ali je en komad, ali je film, ali je, ne vem, nek video, karkoli, mislim, in je v bistvu nič več, Balkan danes pomeni vse pa nič, ne. In pa smo pa rekli, pa sem jaz meni trudko pa šel, kaj pa če neki, vse ne pa tudi, tudi knjiga o razpadu Jugoslavije, ne, in takrat, ne vem, glih je bila neka tudi na Hrvaškem neka afera z neki, ne vem, neki z Jugoslavijo, pa smo se neki dajali, pa se nekaj mogoče pa to malo tako provokativno, ne, da če združimo s tem Slovenija moja dežela, recimo, ne, pa da bo Jugoslavija moja dežela, ne, mogoče bo malo provokativno, ne, in dejansko se je skazali, da je bilo bolj provokativno, kot smo si mi želeli, da pol, recimo, leto in pol kasneje, ko je roman dubil Kresnika, ne, je bilo v bistvu so se bolj pogovarjalo na slovu kot o knjigi. In takrat se mi je zdel, da mogoče pa nismo glih zbrali pametnega naslova, ker je bil potem v enem trenutku že preveč provokativen. Ne, mislim, ker je bila Jugoslavija ta politična tema, ne, in so že pol kar naenkrat tam, ne, v parlamentu debatirali, pa je to v redu, da tak roman s takim naslovom dobi knjigo, mislim, da dobi nagrado. Ne, in to, tega si ne želiš, v bistvu. Roman je fajn, če naslov pritegne, ni pa fajn, če v bistvu vse tist, kar si napisal vmes, ne, mislim, ne, tistih 200 strani, ne, potem ostane v senci treh besed, ne. Tako da, ampak tako, ne, mislim, pač poliko si enkrat dal naslov ostane, ne, in enim je všeč, enim pa se še danes pritožujejo. To ste verjetno prebral, kaj so pisalo na slovu prav. Mah, delno stvari bereš, ne, jaz moram reči, da mislim, spremljam nekako, hočem vidjeti neke odzive, mislim, to internet je, kar se tega tiče, mislim, dober in slab, ne, ker pač, mislim, po en stran vidiš stvari, ki jih ne bi hotel videti, ne, po drug stran je pa to način, da tudi vidiš, kako bralci reagirajo, ne, sej, nekaj imaš seveda tudi takih stikov z dijaki ali pa z ljudmi, mislim, z ljudmi v knjižencah, po nejim, na literarnih večerih, ampak, tega je zelo malo. Ti pač razen tiste kroga ljudi, s katerimi se srečuješ, ampak kot vsake toliko imaš zelo malo odzivov, tako direktnih od ljudi. Ne? Tam na internetu pa v bistvu dosti ljudi zdaj nekaj napiše, pari besed in dobiš nek vtis. Ne? Saj, mislim, pač kaj si mislijo, kaj njim, ne vem, naredi beseda Jugoslavije. V bistvu, meni je bilo jasno, v bistvu, kam pa staco moli, recimo, ne? Ko že prva novica na MMC-ju, ne? Ko je bila, išla je knjiga, Gora Navonovića, Jugoslavija moja dežela. Je bilo 70 komentarjev, ki so vsi debatirali o tem naslovu. Ne? Ponavadi po temi novicami je en komentar mogoče. To, mislim, kultura, rubrika kultura, prav kar je šlo. Svetka, videl sem, da pač v tem smislu manj neki uspel sprovocirati. Ne? Tako da, ampak pravim, je pa potem problem, če ne prideš dej od naslova. Ne? To je sicer čist fajn, se v knjigi pol več ljudi za knjigo zve, več je vzame v roke, ampak v enem trenutku se mi zdi pa, da je v bistvu ta knjiga sveja govori o marsičem drugem, ker je veliko bilo bolj pomembno kot mogoče samo Jugoslavija pa njen razpad. Ne? Čeprav to me je zame tudi zelo pomembna tema in tudi danes zelo pomembna tema, ampak ne na ta način, kot mi debatiramo o njej, ne? Mislim. Naprimer, če preidemo na vsebino knjige, kaj vam, kateri lik vam je bil najbolj všeč in zakaj? Pa jaz moram reči, da v bistvu, ko pišeš, ne,
Itak, mislim, koliko zgodbo pišeš, ti v bistvu zelo dolgo nastaja, ne? Eno leto. Ne? In v tem času se v bistvu družiš z vsemi svojimi liki. Ne? Ko, pač, in moj, mislim, se ja, glavni lik je tist, ki ti je najbližji, ne? Ki je verjetno največ tebe noter, ampak v bistvu se uživiš nekako vse like. Ne? Ti si v bistvu tako, to zgleda približen tako kot, ne vem, bi imel predstavo na odru, ne, in bi en igralec igral vse like, ne. To si ti, ta igralec si ti, ne. Ti se v bistvu oživiš in odigraš vse te like, ne. Na nek način jih moraš vse vzljubiti, ne. Mene je to ključno, ne. Težko pišem o liku, ki ga ne poznam, ki nekaj nečo, ki mi ni zanimiv, ki ga me zaradi nečesa nekak mi ni blizu, ne. In tudi ta lik očeta, ki je vojni zločinc, ne, je mogel biti tak, ne, da sem ga jaz na nek način lahko vzljubil. Ne. Mislim, mene ni zanimalo zdaj pisati, čeprav ste imeli tudi take vojne zločince, ki so popolni psihopati, ki ni ene, zakaj bi jih človek imel rad, ne prej, ne potem, ne vmes, ne, mislim, ki so pač enostavno premakneni, ne, tudi taki so, ne, ampak ta, to me niti ni zanimalo, ne, mislim, mene je zanimalo ti človek, ki je bil čisto normalen, pa sem v enem trenutku odpeljal, ne, pa spet poskuša biti normalen, ne, potem, ko je vsega mim, ne, ki je bil v bistvu dober oče, ki je bil pač ljubeč mož, ne, in ta klik, in to sem hotel, ne, da imaš te mešane občutke do tega lika in to je v bistvu možno samo, če ga imaš tudi ti kot avtor v bistvu rad, tako da imaš, moraš, mislim, jaz moram reči, da imam vse svoje like, ne gledam to, da imam neke slabosti, pa da niso idealni, pa da delajo napake, pa marske tazga, ampak vse imaš na nek način rad, ne, ker drugač, mislim, če nič drugega moraš z njimi nekaj časa živeti, ne, ko pišeš njihovo zgodbo, kakšen mesec, dva je treba biti z njimi, ne, in meni moram reči, da ta roman, ko sem ga napisal, je bilo kar olajšanje, ravno zaradi tega, ker pač biti z vojnim zločincem nekaj časa, to razmišljati, kaj se mu plete po glavi, je kar naporno, no, mislim, ni to, lažje je pisati o nekih, ne vem, če fure ravno se je bilo lažje pisati, ne, so mi bili ti fantje, so bili taki simpatični, blizu, nič tajzga hudga niso v resnic naredali, ne, mislim. In so bili, si bil lažje, nekako lažje pisal, ne, tukaj je bilo bolj mučno, ne, ampak vsem si mogel tega, tudi ta lik očeta si mogel nekako zapopasti, ne, ampak zdaj, kjer pa je mogoče od vseh teh, ki so potem najljubši, pa niti ne vem, no, mislim, zelo težko pol rangiraš, ne, ker ker no, vsak ima nekaj, kar je tvojega, ne, vsak ga daš nekaj sebe, ne, tako da vsak ima nekaj mojega ali pa, mislim, nekaj tazga, kar je meni zelo blizu, ne, tako da to je zelo pol težko, jaz bih kar eno, to je vse ena skupina, ne, mislim. A ste imeli kakšne težave pri pisanju, kakšne občutke ste imeli, ko ste pisali? Ja, občutki so pač takšni, mislim, da skozi malo dvomaš o to, kar si napisal, skozi malo popravljaš, skozi greš vodoskrat, zaideš v kakšno slepo ulico, ne vem, jaz ta roman je v bistvu zašel kar v eno slepo ulico, tam zelo hiter sem jaz prišel do nekega konca, ne, in potem sem rekel, ma to ne more biti čisto to, ne, in sem dal pol svoji ženi zabrati in je takoj rekla, ti to boš mogel ta konc spremeniti, neki, ne, in to se ti doskrat zgodi, zaideš, pač ti imaš nek načrt, kam boš šel, ampak zaideš hitro v neko slepo ulico in se moraš pol vrniti nazaj, v bistvu doskrat zbrišeš celo poglavje, ki si ga delal, ne, 14 dni, tudi več, ne, mislim, pač enostavno označeš, delete in zgine, ne, 14 dni dela takole, ne, in to jim pišeš znova, ne, greš nekam drugam zgodbo, ne, in to se ti doskrat dogaja, to se ti doskrat zgodogaja. Potem to sprejmeš in v bistvu, da je to način, na katerega pač nastaja neko tako delo, ne. In ti v bistvu se s tem niti več ne obremenjuješ. Pač veš, tole bo mogoče nekaj rad, mogoče pa ne bo, ne. Ampak skozi pa nekaj dodaješ, neke ideje razvijaš, ne. Doskrat recimo tudi tako ravno za te like, ne. Ker si pač soh noter, doskrat napišeš nek prizor, ne, nekaj se jim zgodi, ne. In na koncu pač viješ, da to je pač preveč, da gre ven, ne, ampak ravno zaradi tega, ker si pa ti to napisal, si jih pa nekako si lažje zamišljaš, ti veš, kaj se jim dogaja, kaj so oni počeli in v bistvu tudi ti skoristi, ne, čeprav je pol ni v knjigi, ampak ti to nekje ostane od tebi in zdaj pa bolj razumem ta lik, ne, zdaj, tako da pravim,
vaš čas si u bistvu s temi junaki, no, to je ta, ko kar oni čutijo, čutaš to ti, ne, tako da, tukaj je bilo kar velik teh čustav, no. Ja.